Ne, ni črn špeguje. Temno zrcalo. Ljudje in ljudine, poslušate Obod, 13. epizodo podcasta oziroma podaje, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo in poslušamo serije, filme in risanke vseh žanrov od F do Z. Obod, ogledovalci bodočnosti v ogledalu duha, smo, tako kot vedno in tokrat spet samo mi, Mito Gegić, Servus, Igor Harp in Aljoša Harlamo. Lep pozdrav vsem zvestim poslušalcem, ki nas s pozornostjo in ljubeznijo spremljate tudi v letu 2019. Leto bo polno žanrskih vsebin in dogajanja, zato vemo, da nam štofa ne bo zmanjkalo. Bomo pa veseli, če bomo uspeli zadržati vašo pozornost tudi takrat, ko vam tema morda ne bo pisana tako na kožo. Mi se namreč pri snemanju zelo zabavamo, kar upam, da se vidi, in predvsem upamo, da se zabavate tudi vi. Če spremljate naše kanale na Twitterih in Facebookih, tja delimo dražilnike in rajcerje za vse stvari, ki prihajajo v letu 2019, in tja lahko tudi usmerjate, kar bom povedal še enkrat na koncu, ampak dajmo še tokrat na začetku, tudi vse predloge o tem, kaj bi za vas pogledali v tem letu in morda kakšnega tudi slišimo. Za tokratno epizodo smo za vas pogledali specialno epizodo, pravzaprav film, interaktivni film že skorajda kultne antologijske serije Black Mirror oziroma po slovensko Črn špegu. Filma je naslov Bandersnatch in ker radi govorimo, posebno pa o nam ljubih stvareh, in Črn špegu je vsaj zame ena najljubših stvari, smo za vas pripravili še kratek top 2 naših najljubših epizod te serije. Toliko za uvod in zdaj intro. Skratka, medtem ko vi niste tega slišali, me je Igor opozoril, da je to temno zrcalo, ampak jaz... Črn špeguje. Ja, itak. Sem že mislil, da sem užalil tvoje anglistično srce. Ker delam za vikend, ful spremljamo te naslove in vedno treba paziti. Skratka, Televizija Slovenija, to pa nisem vedel, imela prvo in drugo sezono. Prva in druga sezona niste bili Netflixovi, ampak ste bili Channel 4. In je takrat nacionalka kupla, pa HBO tudi je imel pri nas. Oboji so to predvajali kot temno zrcalo, pol pa je Netflix nabavil vse in zdaj imajo samo oni. No, skratka, pogovarjali se bomo najprej, odprli bomo to epizodo, 13. epizodo podcasta z filmom Bandersnatch, to je specialna epizoda, drugi special pravzaprav te serije. Trenutno ga lahko gledate pač na Netflixu in je interaktiven. Skratka, tisti, ki downloadate stvari, jaz točno ne vem, kako to izgleda. Pač eno verzijo. Ja, za eno pot. Ker se je nekdo odločil za eno pot. V bistvu gledaš film od nekoga drugega. Ja, to se mi zdi še kar smešno. Skratka, tisti, ki imate Netflix ali pa če ga pač nikoli še niste probali, ali pa če imate kak drug mail, lahko mogoče zdaj si naredite pač čisto poskusno za en mesec, se da Netflix čisto za ston spremljati. In dajte raje tako, no, ker se mi zdi, da vendarle ta film igra na interaktivnosti in da je tudi poanta tega filma interaktivna. Ja. In drugega ne morete videti. Tako da ali idete na obisk nekomu, ki ima Netflix, ali si sposodite njihovo geslo. Čeprav to bi bilo še kar zanimivo v kino gledati, ne bilo, če bi bil pač pa bi ljudje glasovali. A to so bliže neki poskusi. Poskusi v kinu, komercialni poskusi v Sloveniji je zdaj Janez Janša, takrat Davide Grasi, posnel, mislim, se reklo virtualna Agora, in je bilo parkrat predvajano, jaz sem bil eni od teh projekcij na Lifu, kjer so za odločitve junaka glasovali gledalci, pri čemer ni bilo tako akcijsko kot tukaj, ampak je šlo za to, da Kolja Seksida postopa po stanovanju in ima filozofske debate sam s sabo, o tem ali je prav jest meso ali ne. Trik
Janševega filma pa je bil v tem, da je na koncu pokazal rezultati bojo na koncu, ampak potem na koncu pa pokazal posnetek italijanskih poslancev, ki so volili v parlamentu še za vse ostale in so dobili naziv pianisti, zato ker pač vsi, ki so bili odsotni, so, ne? In je bilo, da pač tako ne moreš zaupati parlamentarni demokraciji, tako tudi tu ne veš, da ali je res tako, kot si ti glasoval vse skupaj. No, skratka, se o tem še bomo v nadaljevanju, ampak to se mi zdelo pač zanimivo pač opozoriti, da pač mogoče ne downloadati res tega, ampak pač dajte vse poskusiti, ali pa gotovo ima kak vaš prijatelj Netflix, ki vam lahko posodi televizijo za 3 ure, pa stanovanje, pa robčke. Ali pa pač vsaj geslo, ali pa ne vem kaj. Nisem mislil, dobro. V redu, ne bomo. Skratka, Bandersnatch, režiser tega je David Slade. Igor me je opozoril, da je med drugim posnel Twilight 2, pa 30 dni noči, meni to ni naslov. Ja. 30 dni noči. Kaj to sploh pomeni? Film se dogaja posnetek. Mislim, kaj je, vem, da je angleščin 30 Days of Night, ampak slovenščin se to sliši sem glupo. Dogaja se na Aljaski, v enem mestu, kjer imajo noč 30 dni in pridejo vampirji in je klanje. Ja, seveda pride vampiri, če je noč 40 dni. Klicali so jih prav. Pa posnel je v bistvu še American God 3 epizode, to se mi je kar dopadlo, pa Hannibala 5 epizod in tu mi je še kar zabavno, no, ker ste obe take vizualni seriji, medtem ko Bandersnatch nima toliko tega, pa Breaking Bad 1 epizodo, pa System of a Down video spot Aerials je on posnel, to se mi je zdelo še kar zanimivo v njegovi filmografiji. Sicer je to vse te, tudi ta film je napisal Charlie Brooker, ki je razen enega, ki ga imam jaz pol na top 2, v svojem seznamu je vse napisal, je tudi ustvarjalec pač te serije. Igrajo pa, mislim, jaz tle od teh ljudi poznam sam tega Fionn Whiteheada, ki je v glavni vlogi v tem Bandersnatchu, ker je igral v Dunkirku in Children's Act zdajle, ki ga mislim, da še mogoče v kakšnem lokalnem kinu celo spete. Je pa Craig Parkinson je Colin, ne? Ja. Ja, no, on je igral v Revenantu, ne, to malega pa še... on je bil še v Revenantu. Jaz ga poznam iz one komedije, še kaj je že Meet the Millers. To je Will Poulter, ja. On je igral v Fulstarih. In je tudi bil zanimivo prva izbira za Pennywise, dok ni se režiser zamenjal, ampak on je bil edini cast member, dok je Fukunaga to snemal, ko je Fukunaga Šubek pa ga je zamenjal z njim, je pa še tal... Ja, on se meni zdi kar up and coming star, no, ker je zelo sposoben. Pa novica je bila 2 dni nazaj nekaj kao, da se folk nam ga vsipal na teh nekih Twitterih. Ja, to je bilo zdaj. Da se je zaomaknil. Drugače je pa še Alice Lowe noter, mislim, da se tako izgovori, ona je super, igra to psihiatrinjo, igrala je v filmih tega, mislim, bila je v Hot Fuzz, recimo pa v Sightseersih, ki jih je tudi napisala. In je režiral Ben Whitley. Njen film na HBO pa lahko še mislim, da trenutno najdete Prevenge oziroma Mama Morilka. Prevenge? Ja, ona je nosečnica, ki zarodek govori, da je treba ubiti ljudi. Ja, Alice Lowe je ful prijazna punca. Shit. Vsi njeni filmi so tako črne komedije, da si prav tak ta ženska pa ni čisto. Tako da lepo paše tu not. Ja, skratka, vsi smo si pogledali Bandersnatch, vsi smo sami pogledali Bandersnatch, tako da ima vsak v svojih verzij, mi to jih malo nešteto. Jaz priznam, da me malo ziritiral včeraj in sem pogledal bolj manj pač par sam to do konca. In... kaj bi kdo pa vzel? Povzel, zgodbo. Zdaj nekaj mito, to. Jaz sem v bistvu... zgodba je o mladem nadebudnem programerju, ki želi pri firmi predstaviti demo in začeti pri njih službo, da bi razvil igrico Bandersnatch, ki je na podlagi knjige od koga že, skratka, enega avtorja, knjiga pa je v smislu časovni stroj, skratka, zbereš si svoje konce, svoje poti. Choose your own adventure. Točno to, ja. Mimo grede,
Da prekinem. Se to je v bistvu bolj namen obnova. Kako se ti je kot založniku zdelo, da nihče se ne obada z avtorskimi pravicami za knjigo? Tako, po knjigi je cool. Vidim, da imaš en izvod knjige v redu. Mogoče veš zato, ker kao se je tip Fento pa ženo razkosil, so si pol mislili, kao, fuck it, veš. Fuck the guy, ne. Mislim, mene to še ni to, je pa res bilo, da je zelo malo knjige, to so se že z Mitotom prej pogovarjala, preden smo začeli snemati, da v bistvu v knjigi ne zveš kaj dost, ne. Pač razen tega, da je Choose Your Adventure, pa da na začetku pač pokaže, kaj da je ta pač demon Bandersnatch gor, kaj je mim glede seveda, če publika ne pozna, iz Lewisa Carrolla, ta nek fictional creature iz njegovih Through the Looking Glass, Alice, ne, kar je pač, ima tudi neke povezave s filmom in tudi ga kaže pač not, v parkrat pač to pošast, karkoli pač nek demon ali karkoli pač je. In to ne zvemo, pa ne vem, kaj je v knjigi. Zvemo o avtorju, da je ubil ženo, da se mu je mešalo zaradi teh izbir, in ker je začel verjeti, da pač te izbire, da mi nismo tisti, ki izbiramo, ampak v knjigi same ne. To me je bolj motilo, ker se mi zdelo, da je en tak motiv, da je tle vržen sem kot motiv. Pač imaš knjigo, po kateri snema on računalniško igro in zdaj še gledamo film, ki je narejen tako, računalniška igra, po kateri snema, pač knjiga, po kateri snema računalniška. Tak zelo meta-narativ. Ja, imaš meto v meti, no. Metin čaj. Z 2 vrečkama. Tako je. Mislim, si htel še... Ne, da še boš dalje povedal, kaj potem se zgodi, ko... Ja, takoj, mislim, da imaš v 3. minuti že imaš prve izbire, ne, ki jih, torej, tebi Netflix ponudi izbiro, imaš 10 sekund časa, da potem izbereš in prva izbira, mislim, da deluje zelo benigno, ne, pa če, kjere kosmiče boš izbral, ne, potem... ko potuje na firmo, kjer musko bo poslušal, potem a bo sprejel službo ali ne bo sprejel službo in tako naprej se to začne razvijati. V bistvu ne morem ti reči, o čem se gre film, zato ker imaš različne konce. Ne? Jaz sem, koliko sem potem bral, sem dobil vseh 5 poglavitnih. Bral sem še, da so še eni zelo special konci, za katero moraš imeti prav posebne kombinacije izbir pa poti, ki jih moraš obrati, da prideš do neke QR kode na koncu, pa da prideš do igrice Nosedive, ki jo lahko downloadaš na svoj telefon in tako naprej. Tako da malo je problematično zdaj govoriti, o čem se gre, ker pač... No, ampak bazično je tudi pač vseeno treba povedati, da gre pač on sestavlja zdaj to igrico po teh in da začne pač sam gledati na svoje pač odločitve v življenju, ali so res sprejete od njega, o svobodni volji, skratka. Ja, v bistvu, pol se lahko zdaj pač takoj začnejo pogovarjati, v bistvu ta meta-narativ, ki je noter, začne vse skup delovati malo psihadelično, ne? Ja. On se začne zavedati, pa celo upirati tebi kot vodji narativa, ne? Pa neke psihične probleme ima on že itak, za travmo zaradi smrti matere, za katero misli, da je kriva njegova napačna odločitev, recimo, ne? Pa hodi k psihiatru in tako da to bi jaz rekel, da je neka bazična štorija, pač vprašanje svobode volje, pa kako začne to vplivati na enako, kot je na avtorja, ki bom pa zdaj prebral z neta. Jerome F. Davis je pač avtor te knjige, Bandersnatch, in da on nekako svojo usodo skuša ponoviti, ali pa da se mu skuša ponoviti usoda pač tega avtorja. To je poanta. V eni od verzij. Ja, čakaj, nekaj sem hotel takoj. A sta oba takoj prvič sprejela službo? Ja, itak. Ker se ti zdi najbolj logično. Ja, če on prišel tja, pa je konec, takoj. In je konec, in tle smo vsi zafrknili. Ja, to mislim, da nihče ni. Mislim, da dober uvod v to, kako funkcionira celotna zadeva. Ja, ker po moje je past nastavljen, sam da ti vidiš. Ja, ker v bistvu on te potem njega postavi na kauč, gledate s fotorom oceno tele igrice, ki je potem itak pač zmazek, zato ker je sprejel službo in delal v firmi noter. In je ocena bedna, na kar potem ta glavni lik samo reče, I'll try again. Torej, ponovi še enkrat. Ne? In je direktno nagovor nate, kot gledalca oziroma upravljavca. Ne? Tako da, dragi otroci, nikoli ne hodite v službo. Bodite SP in samo zaposleni. Ja, to je malo hud message. Malo drugače, ne vzeti službe pri nekemu shady tipu, ki izgleda kot Žirlo. No, tip je res shady, to imaš pa prav. Tip je čist shady, ne? Tako da prvi job, ki vzamete, probajte ne pa čist shady tip. Ja, ampak čeprav so pa to neka velika kompanija z igrami, poleg tega se nihče ne omeni, glej, plačo ti bomo dali ali pa zdravstveno zavarovanje. Ti prideš delati vsem, ne? Ja, ampak meni je tudi všeč ta koncept, ne, da ne greš od začetka in spet se znova, ampak da malo pohiti skozi. Ja, to je okej. To naredili, to se meni zdi fino, ne? To je okej, pa tudi
imajo šanso potem noter vključiti tale meta narativ, ker čist malo se spremeni v teh, kako rečem, hitrih ponovitvah, se malo spremeni narativ, zato ker naprimer prvič, ko se s Colinom spozna, preden predstavi demo na firmi, je ono zdravo, servus, jaz sem ta pa ta. V drugi verziji, ko itak ponoviš, potem je pa kao, pa se nismo mi že nekaj spoznala. Pa on kar ve en podatek, ki mu je on prejšnjič povedal, oziroma prvič, oziroma v drugi realnosti povedal. No, tako. To se je meni tudi dopadlo. No, v bistvu je, imaš dober narativni mehanizem, so uporabljali, no? Da ti glih malo špona. Ne? Ja, ker pri teh knjigah Časovni stroj je bilo vedno tako, da pač si šel nazaj. Ne? Ampak tudi pri bistvu, kar je full fine pri knjigah, je to, da ti lahko preskočiš cele strani, ampak to deluje samo v fizičnih knjigah. Ne? Ker jaz sem nedavno začel brati eno knjigo, pa sem sam sample vzel, ki je digitalno, podobno deluje Choose Your Own Adventure, in potem sem šel brati reviewe in je obup, ne? Zato ker ti prideš skozi en thread in potem ni listanja strani, ampak je skakanje sem pa tja po linkih in zgubiš pol knjige vmes. Štekam. In ful težko, potem tudi ful težje odkriješ, ko pa če enostavno listaš. In so bili vsi, da pač, ko bi rekel, da digitalna knjiga, da bo to poenostavila. Ampak je dejansko slabši uporabniški. To mi je zanimivo, ampak vse je res, mislim, teže se vračati takih. Ne? No, ta knjiga, mimo grede, koliko sem prav, je brilliant in je naslov Choose Your Own Disaster. Napisala ena Dana Schwartz in kar je pa najbolj weird pri celi stvari je pa to, da je to njena autobiografija. In sicer je ona imela 2 karieri, je bila novinarka pa študirala, da je bila zdravnica in potem celo zadevo naredi malo podobno kot neki tale BuzzFeed quiz in izbereš stvari in potem, če si izbral večkrat A, potem nadaljuj pot kot, ne vem, romantična junakinja, ampak potem je pa znotraj tega opisano, kak njen life ni tak, kot, ne vem, Jennifer Aniston film, ker bi imela full flat, ampak, ne vem, vedno imaš ogromen flat v New Yorku, ki je vedno pospravljen in nikoli ni umazan in sploh nisi stisnjen na 2 kvadratnih metrih in ni tam preko sobe tekal ščurek in ti ščurek po nogi. Zdaj vedno veš, ne? No, gledam, tak je narejeno. To me malo spominja, prav ta knjiga me prav malo spominja, ne vem, kot bi Dungeon Master ti v bistvu lik sestavil, pa evo ti za to tvoja dogodivščina. So pa moja tudi prav počelo vseh teh. Ja, se Dungeons & Dragons moraš ti tudi dober Dungeon Master, ima pač vedno, mora razmišljati o tem, kaj bo, če bojo oni drugačili, oziroma če bojo katero alternativo, on mora predvideti, kaj bi oni lahko naredili in valjda ima eno pot, ki je pravilna, ne? Ker ni, ampak mora imeti vsaj eno alternativo, kaj če se ne zgodi tisto, kar mora. Ja, Dungeon Master mora itek med dosti. No, za tiste, ki ne vete, kaj je Dungeons & Dragons, pogledajte si prvi del prve sezone Stranger Things, tam je vse razloženo. Samo vse razložijo. Viš, to se nisem jaz, zdaj delamo eno štorijo za en festival, dobro, moram si tam odlomek še enkrat pogledati. No, karkoli pač, ampak recimo jaz v tem, zdaj, ko sem gledal pač ta Bandersnatch, nisem potem hodil. Kako si ti si mito do teh, kako si prišel ti do teh alternativ, kot si šel še en film, še cel od začetka in pač preskakoval? Zdaj, odvisno, kjer je alternativni konec. Ker mislim, jaz sem pač, ko on sam me vračal recimo nazaj in potem sem videl še ene stvari, ko se pa enkrat končalo, sem pa nehal, pač pa nisem šel nazaj. Ja, jaz mislim, on ti ponuja vmes malo more nekih, bom temu rekel, minornih izbir, kjera muska, pa ali ne vem. Ok, če lahko začnemo z musko, to niso minorne izbire. Ok, ja, dobro. Kateri od dvaju izbral Igor, ti si izbral Thompson Twinse na busu dol. Ja. Ko se pele, vse sem vedel. Točno sem vedel, da jih boš ti izbral. Evo me glava, da si. Actually, nikoli nisem poslušal Thompson Twins. Nisi vedel, kaj so. Me zanimalo, znano mi je, ampak... Ne, jaz sem se odločil za karkoli ono drugo, ker je bilo neki pač kompilacija in so bili Eurythmics, valjda, no. Ampak prav sumo sem, da boš ti Thompson Twins izbral. Ne vem zakaj, ampak tako, zgleda si. Nisi tak full fan kompilacij, razen soundtrackov. No, drugače, muska je bila še kar ok. Ja, muska je bila solidna. Zdaj tako, mislim, zraven teh minornih odločitev, torej, kjero musko boš bral, da boš poslušal, pa kjere kosmiče, pa tako naprej, imaš pa potem par ključnih odločitev. Ubiti fotra, skočiti čez balkon, sprejeti službo ali ne, naprimer, ta odločitev je lahko tista končna, ki te vrne potem na nek določen začetek ali pa sredino, odvisno, kje v narativu, dokod v narativu si prilezel, ne.
In samo da tako povem, da v bistvu, če ne veš, lahko se tudi za male minorne odločitve nazaj vračaš na Netflixu, ti omogoči tudi to. Ne? Zdaj, jaz sem, koliko sem prebral, sem dobil vseh 5 tak glavnih koncev. Moram pa reči, da sem bil kar ponosen na to, da sem v prvo zadev bolj ali manj 5/5, ker tako bom rekel, tretjina koncev se zaključi tako, da v bistvu nek BBC-ev ali Channel 4 oddaja ocenjuje izdelek Bandersnatch igre, ki jo pač glavni lik izdeljuje. Ne? In pač jaz sem dobil 5/5, odlično je kao best game ever. Ne? In to je v eni verziji, kjer moraš fotra fentat, ga razkosat in potem svoj psihični zlom do konca sfurat. Ne? Lepo mi to. Dobro si to izbral. No, recimo, jaz nisem nikoli prišel do tega. To je ta spet katoliška krivda. Ja, vidim, ja. Meni pa je najljubši Netflix konec. Mislim, ne dalje tukaj, ker tu greš bolj dalje, da potem Netflix dela, ampak on spraša kompjuter, kdo ga nadzoruje, pa izbereš Netflix in potem izbereš skozi okno skočiti in si na setu. Ja, tam je zelo všeč. Tiste briljantne. Jaz sem Netflix bral po enem tretjem poskusu, se mi zdi. Vmes mi je ponudilo ene druge stvari. Ja, tam imaš 3 variante. To je v bistvu tista tudi zopet ključna izbira, ne minorna, ko kdo me nadzoruje in ti enkrat ponudi Netflix, enkrat vilce kot simbol torej simbol za izbiro, ali pa ta paranoična izbira PACS, PACS, ki ga on omenja. Ki ga Colin omenja. In jaz meni je bil všeč on konec, ko se odločiš kao za akcijo. Kao, dajmo akcijo noter furati. In se zlamate do konca in ko ga fotor na koncu vempela, pa se dere, kak ti je bilo to všeč, kak smo te zjevali jaz, pa moj prijatelj z Netflixa z 21. stoletja. To si mi je ful dopadlo, ampak tudi ona verzija me je pa še bolj šokirala, ko izbereš tam, namesto da bi se te poznal, da boš skočil skozi okno in potem gre kamera nazaj in si na setu in on ne ve, da je igralec, ampak misli, da je še vedno pravi. Ja, to je pa tak meta mind blown. Mislim, da se režiserka pol obrne v kamero pa reče, please get the medics down. Asistentka režije. Ja, skratka, so pač neke te več teh zgodb, ker pač on lik se začne zavedati, da je samo lik, ne? Tega pač in potem se ti lahko pogovarjaš z njim na nek način, no, pač oziroma mu razlagaš, da si ti gledalec Netflixove serije in da pač on nastopa v njej. To imaš. Kako boš komentiral to v bistvu kot doktor, ki je čak doktoriral iz modernističnega romana? Iz modernističnega. Ampak to je čisto postmodernističen. Ne, pač se zaradi tega pač zdaj smo že malo preocenili, no, že malo skačem naprej nazaj. Pač zaradi tega se meni ni zdel ta film tok revolucionaren. Pač meni je bilo všeč, da je pač govoril o izbirah, to sem še nekako razumel. Tudi res najboljša fora meni v celem filmu mi je bila, ko dvakrat mu nisem pustil, da bi poškodoval kompjuter, ampak da se zdere na fotra, da nekaj naredi. Pol v tretje pa sem rekel, očitno bi rad nekaj s tem kompjuterom, poli čaj po kompjuteru in on ustavi roko in noče ubogati mojega ukaza, in se takrat on začne totalno zavedati, da je pač, da nekdo, kdo mi to počneš, zakaj mi to počneš. Ampak veš, to je nekaj, kar v literaturi, pač to je že tam začetek 80-ih, ne, so ljudje pač pisali v likih, ki se zavedajo, da so samo liki v literaturi in se tudi obnašajo. Tako to se mi ni zdelo samo po sebi nič revolucionarnega, zaradi tega se mi zdi ta v redu pristop, ta interaktivnost mi pač ni zdaj to spet ne dala, bi lahko tudi brez tega preživel, čeprav pač za film je kar ključna, no, in mi je všeč, da je pač, da tudi to film reflektira, ampak ni pa se mi zdelo zdaj to ne vem kaj. Medtem ko cele fore s to ogledalom in da ti zdaj pa lahko v druge realnosti hodiš, to se mi je pa zdelo pač malo za lase privlečeno, pač nikjer ni bilo to ne vem, pojasnjeno na nek logičen način. Meni se je zdelo v bistvu, ker živi, mislim, veš, da je fikcija, ti upravljaš to fikcijo, on se začne zavedati, da je to fikcija, celo tisti LSD trip, če ste ga zbrali ali ne, no. Seveda smo ga. Z Colinom, ne vem, oba dva ste zbrali, ne, da vzamete LSD, ne? Ja. Ja, a ste probali, ne? Sem še probal, da tega on ne da. Ampak ti ga itak on da noter, ne? Ker tam Colin njemu potem naklada, kaj Pac-Man dejansko pomeni, to se mi je zdelo genius. Se mi zdi, kaj že...
PAKS, to je Power and Control Services, Studies, nekaj tazga. Meni se zdelo, da se v bistvu to zelo dobro vklapla noter v tale metanarativ, da še ti ga bolj poglobi. Tudi ta zrcala, pa tak naprej se zelo veže na tisto, na Carola, ne? Alice in Wonderland, pa malo morje tih noter referenc pa aluzij na Alico, ne? You're down in a hole, pa on zajec, njegova plišasta igračka, skozi ogledalo, malo je tudi na Orwella, ne? Ker se vse skupaj, smo pozabili, meni dogaja v letu 84, ne? In by the way, to je prvi od Black Mirrorov epizod, če se ne motim, komot me kdo popravi. Ki se dogaja v preteklosti. In tu, če zdaj hitro damo ceno, mi je zaradi tega malo problematičen. Ker Black Mirror, to sem včeraj, na primer, takle hipotetično Aljoša vprašal, ne? Torej, nekdo ti reče Black Mirror, kaj je prva stvar, na kar ti pomisliš? Nove tehnologije in to, kako bo spremenile naše življenje na en kripi način. Pa ga že spremenjajo. Oziroma so ga že pa še ne vem, ko smo zaznali. Točno to, jaz isto, ne? Ampak, ima tale film... Ne, točno to manjka temu delu Black Mirrorja, zato ker kar je tu v bistvu fora, je ta paranoja, ali sem jaz junak v igrici, ali... To ni nekaj, na kar dejansko pomisliš, razen če si res paranoik. Noben ne upravlja z mano, ne? Nikoli nisem imel te ideje, medtem ko pri večini drugih zgodb pa pomisliš, to bi lahko vplivalo. To je mogoče zato, ker si samo zaposlen. Mi zaposleni imamo včasih občutek, da kdo upravlja z nami. Ne, ampak imaš prav, pa tudi jaz ne razumem, kaj bi se dejansko spremenilo razen te nostalgije, če bi to bilo zdaj. Razen da pa grafika bi mogla biti malo boljša. Ja, se ne bi mogel on sam razvijati, ne? Ja, se. To pol čisto odpade. Mogoče bo to, pa dobro, ene par koncev ima zaradi te Netflix fore, nekaj pač iz nekdo iz prihodnosti. Ok, to je res, upravlja. Prav, Čeprav, mislim, da ne je bilo slovo, kaj pa če te nekdo iz preteklosti upravlja? Naprimer. Ker drugače mislim, meni je logično, postavitev tega mi je logična pač, ker zgodovina je že bila, z našega stališča je to že nekaj, kar se je kvazi zgodil, ne? In je zaradi tega še mogoče tebe postavi neko čudno perspektivo, kjer ti zgodovino upravljaš v bistvu, ne sedanjosti ali pa prihodnosti. Se to več pri časovnem stroju bilo vedno, ne? Pri časovnem stroju itak si vedno po zgodovini. Ampak tam je itak potovanje skozi čas tudi neka ideja. Tle zdaj bo dobro, malo je zakrita za tem, oziroma malo je, prisotno. Jaz sem tako malo razmišljal, zelo taka šibka teorija se mi zdi, ampak če se Black Mirror nasploh v celoti ukvarja z tehnologijami, pa komentar kritiko družbe, ki jo ta tehnologija upravlja, povzroča, etc., ne? A je to mogoče prvi del, ali pa unikaten del, kjer dejansko to tehnologijo obrne na nas, gledalce, da nam jo porine pod nos. Prej smo sam spremljali te distopične katastrofe, ki se zgodijo za uporabo tehnologije, zdaj pa si ti postal upravljalec tele distopije. Torej, da ste mogoče bolj ponotranji, to kakšna groza se lahko zgodi, ne vem. Zanimiva ideja. Je tudi ena stvar, ki sem jo prebral, da je dejansko ideja za ta interaktivni del prišla strani Netflixa, ne od Charlieja, ampak je potem on rekel najprej ne, da je to glupi gimmick in da ne gre. Pol pa je rekel, da je dobil idejo, ki je bila samo tako izvedljiva, ampak zdaj ali je bilo to samo tako izvedljivo, ker pač je dobil možnost, da to naredi, ker ne bi nujno rabilo to biti Black Mirror, lahko bi to bilo pač interaktivni film, ki ga je naredil Charlie Brooker. Če se ne motim, Netflix je na par določenih otroških programih že probal. V bistvu ima tole Minecraft in pol pač izbiraš, pa je zelo simpel, pa lušno za 10-letnike. Dober joke, meta joke se mi zdi, ker na koncu po tistem 5/5 koncev, ki sem ga jaz dobil, ko v bistvu fotra razsekaš, potem v napisih pokaže Netflixovo bi temu rekel oblikovalko ali pa neki creative director, ki v bistvu v kamero govori medtem, ko napisi laufajo, kako je ona našla to igro, kako je ona našla v bistvu tole knjigo in želi to za Netflix narediti. Pol pa seveda ima še neki 2-3 izbire, ki lahko v bistvu tele Netflixovi kao kreativni direktorci tam le furaš, ne, ampak ste bolj ali manj niste, uničiti moraš računalnik. Ne. Dobro, zdaj z nekega družbenega stališča je to seveda spet tudi kritika, ne vem, potrošniške izbire oziroma tako, ker v resnici tudi ti kot gledalec imaš izbiro,
In ene stvari ful spremenijo, recimo potek zgodbe, ampak v resnici nimaš izbire. Ne. V resnici vedno prideš tudi ti, a ne. Ker ene stvari ti kar film te sam vrača na začetek. Ne. In to je že meni malo bilo sporno. Mislim, prvič sem pomislil, pri onem, ko spremeš job, zakaj se je to zgodilo, ne. Zakaj ni bilo takoj napisal, zdaj pa začni znova, ne. Ker ti pol in šele, ko dosežeš en konec, začnejo napisi in ne vem, kako se je Netflix odločil, oziroma kdo se je odločil, kdaj, na kateri točki ti tebi da napise, recimo, ne? Ne, mislim, da imamo vseeno nek krovni narativ, da v bistvu se mora tale glavni lik začeti zavedati, da ga nekdo upravlja, ne? Da ga nekdo upravlja, pa da se mu mora zmešati. Da se mu mora deloma zmešati, ne samo še ene variante. Zdaj pač pol so sam stopnje, kako? Ja, mislim, da to pač bil krovni narativ, drugače bi se po mojem onim piscem na Netflixu tudi zmešalo, koliko opcij bi bilo na voljo, ne? Ja, ampak meni je res smešno pač ti pravim, no, ker res mi je pa hecno, ker pač samo enkrat so bili napisi, ne? In pol sem jaz pač zdaj je pa to ultimativni ali kaj konec, ker drugače meni že umrl ene 3-krat, vmes pa ni bilo konca, ne? Plus to, recimo, jaz nisem hotel fotra ubiti, ne? Nobena moja odločitev nikoli ni bila ubij fotra. In pol ga on enkrat sam ubije. Pač ni me noč vprašal več, ampak ga je sam še fental. Tako da na koncu pač ugotoviš, da ene stvari so omejene, kar gre tudi malo proti kontra poanti filma, ne? Oziroma poanta filma je, da te nekdo kontrolira, ampak v resnici je pol on sam res prevzel neko svobodno izbiro in je sam ene stvari naredil in pol si ti v bistvu kot gledalec spet pod kontrolo, tako kot se je v vsakem običajnem filmu. Ne? Kaj pa če obrnemo zadevo, ne, da v bistvu kao glavni lik se začne zavedati, da nima nobene svobodne volje. Netflix pa tudi, kad ti začne zapirati odločitve, ti sam da vedeti, kao, pa se nimaš toliko svobodne volje. Ne? Ja, no se to hočem reči. To je to se mi zdi ultimativen taki film kritika potrošništva. Hvala Netflix. Dobar si to. Dobiš mesečno na resnino, ne? Kak se vam, ena stvar, ki sem jo zasledil, ko sem bral pa poslušal o tem, več ljudi je reklo, da je ključen problem tega filma ravno zaradi interaktivnosti, ki povsem razbije pač četrto steno in nimaš empatije do glavnega junaka. Mislim, ja, meni se zdelo, da imaš malo manj. Ker je isto, kot če bi igral računalniško igro, ker pač, če bo umrl tvoj lik, bo šel še enkrat, ti je bed, da je umrl pa veš kaj, distanco imaš, mislim, da je tle problem. Trik je, da pač drugače gledaš, kaj je distanca, ki se ustvari s tem, da ti moraš več čas razmišljati, da je to narativ, ne. Tebe dober pač film ali zima karkoli prepriča, da je to kao kvazi resničnost in da se to nekaj res dogaja, ne. Tle pa ti ne moreš imeti tega, ker možeš se zbirati, ne. In mogoče imaš pač ta odmik. Jaz mislim, da je to deloma point, ne, ker naprimer najbolj empatičen konec zame je bil, ko ti izbereš, da greš z mami na vlak in v bistvu veš, da umreš, ne. Ker tisto otrok, ki pogleda v to kamero, je bilo tako opis, da se mi kar milo storilo, ne. Da si ubil tega otroka. Ja, da si ga ubil. Medtem, ko če zbereš pa ono izbiro, k takoli na LSD tripu, oba da sta na LSD tripu vpraša, dajmo dokazati, da time travel neki fura, kao nekdo od nas se bo dol fuknil, kdo bo to, ne? In ti, jaz sem zbral pač njega, ne? Torej Stefana, ne? Pač seveda, tako je konec, ampak ampak takrat se mi je zdelo tako, whatever, ne? Nisi nekaj blazno zaskrbljen. Itak bomo ponovil. Ne, veš kaj, jaz sem 3-4 ure igral to in to se mi zdi posebna distinkcija, kao film gledaš. To pa igraš, ne? Super. In pač pol se mi je začelo pojavljati to, jaz sem začel, tam imaš potem prevrtiti naprej 10 sekund, jaz sem začel to kar hitro uporabljati, zato ker sem vedel, neke narative sem že poznal, vedel sem, da se ne bo nekaj spreminjalo, ne. Pa mogoče sem kaj zgrešil, ampak mene je zanimalo čim več variacij, torej čim več odločitev, kako bi se spreminjalo, ne. In vem, da sem naprimer 1,5 ure zapravil na teh, kdo me zakontrolira, te odločitve, ne, te 3, in potem kako se to razveje naprej, ne. In pač čakaj, bi za moj point. What the fuck was my point? Ja, ne vem, pogovarjali smo se o koliko je to različen film, pa koliko ni empatije. Ja, hoče pa vedeti, da v bistvu tale repetitivnost ti zbije to ven, po moje. Ja, počeš itak to, seveda, ja. In tu hitro povedano, tudi malo mi boring postane, ne, ker kljub temu, da je malo pospešen review, ne, oziroma ponovitev, ki ga dobiš, se še vseeno vleče, no.
ker se malo upočasni pred tisto končno. Spet, to je prednost tega, da imaš to v knjigi, kjer ful hitro listaš. Razen, če je to taki špeh kot Bandersnatch v tisti knjigi, ker kamo, kdo bo to šel reševati. Ti se je zdelo kar impresivno. Tisto mora imeti kaj, 1000 strani, pa 4 formacij, mislim, moram reči, da tako, to me je malo utrujalo, ne? Zdaj pa, če sama vizualna plat filma, rečemo film, no? Me je pa bila zelo všeč. Lepo je posnet, lepe barve, našopane, ima take psihodelične barve, one rdeče, zelene, pa levo, desno, tudi oni time travel, ki ga ufura noter, to je ena od izbir. Je kar naenkrat posnet, se ti zdi kot na 8mm filmu, ne, kot z njegovega otroštva. Nisem pa štekal, mogoče kdo od vaju imel kakšen konec, kjer v bistvu tisti približek Fotrovih cigaret. Ne, to mi je na začetku bilo kao, a veš, na začetku je zelo tak, pol se mi zdi, da je pač pepelnik nekako kao tale Clue, ne, tako kot je s psom, ne, he will be the death of us all, naprimer, ne, samo jaz mi je najprej, veš pa mati, ne veš, kaj se še z mati dogaja, pa dal sem vedno pri psihologini izbiro, kao, nočem se pogovarjati o materi, jaz tudi obakrat in mi je bilo takoj, valjda si vedel, da je sumljivo, ker te dvakrat isto vpraša, ne, a se res nočeš, ne, nočem se pogovarjati o materi, hvala. Ja. Tam je pri psihologini imel eno zanimivo alternativo, ker on se že začne zavedati nekih kao preteklih odločitev, ne, postane že malo meta in pride k njej, pa mu on reče, postajaš rahlo dislociran, bomo kar to v kali zatrli, ti mu dala tablete, pa on kar točno nekaj naredila, kao fucking samo daj mi one tablete, itak mi dozo vedno gor samo dvigneš in to je tebi fucking najlažje, tako da fuck off, dajmo zaključiti tole, kao, ne. In pol pridem do neke čudne izbire, kao vzameš tablete ali ne, ker tega pa nikoli nisem imel. Prej sem imel samo kao vrži jih stran ali pa flašaj, to mi je bilo tako, a ni to isto? Ne, v eni varianti ti jih lahko najde, ampak ti jih ne tukaj. V teoriji, ne, gledaš, če... To sem bolj razmišljal, ki najdu bi mi, ne vem, samo kdo? Foter, ne? Si nobenega drugega v bajti, ali pa? Ja, pridejo na koncu, imaš ene izbire, kako jim pride v tvojo bajto. Pa, punca, kaj je že, tista punkerka. Pride v bajto, jaz mi je tudi ta konec, no, ampak kapol imaš tudi eno izbiro, kako jim pride, imaš na izbiro ga ubiti ali ne, če pa ona pride, ona Colina išče, ker je izginil, in pač se moraš povedati, nimam blage, kje je, ali pa fukne se z balkona, samo to je pač oboje čist weird za njo, zato ker je neki čudni gimmick, ki ga tale igralec spusti na obrazu in pokliče policijo, tako da oboje je zate konec, ne. Mislim, da dobro, ne povedal v bistvu, ne, konec, če fotra pokopleš, se vedno kot čas policijo, kakorkoli obrneš. Ali ga pes odkople, ali pa pride policija, zato ker si nekoga preklical, ali pa nekdo bil na tvojih vratih, ne. Tako da on plus 5, konec je pač, sorry, fotra moraš razkosati. Jaz sem ga samo bil, ni mi niti tega ponudil, tako da sem dobil zelo slabo, mislim, da 2,5 ocen igre. Jaz sem se zaporo. Meni se je tudi zdelo čisto ok, pa so bili pa napisi, sem rekel, 2,5, s tem boš živel. Mi je žal, ampak jaz ne bom šel še enkrat. Je pa tudi to, ne? Ni nekega rewatch value na tem, ne? Ker Black Mirror epizode je redna, ne? Je greš še enkrat gledati, ker se realnost spreminja, pa gledaš, koliko se je približalo temu ali pa oddaljilo, ne? To pa si ne znam predstavljati, da bi še kdaj šel Bandersnatch gledati. Mislim, jaz bi se znam predstavljati, da bi ga šel nazaj fura, če bi res merajcal, no, koliko koncev je. Ampak to je to. Kako so izbire. Ker, 4 ure sem, ne zapravo, pač ponudil za to, ampak in sem vedno nekaj novega našel in pač kot v neki igri, ki jo imaš, naprimer, spomnim se Blade Runner igre z leta 97, takrat je bil kar breakthrough v računalniških igrah mislim, da če se ne motim, 23 konci, ki si jih lahko dobil, ne. In jaz vem, da to igra sama traja 90 ur, da do konca prešpilaš, super špil, detektiv si, ki je kao v isti policijski postaji kot Deckard, ne. In jaz sem 3 konce probo dobiti, pol se mi pa ni dalo več. Zdaj pa, če si neki gamer, ker to je igra,
tako se počutiš, ne, se mi zdi, da pač tisti si bo cajt vzel. Če pa gledaš to kot film, pa ne. Mislim, tudi lahko bi bila zdaj zanimiva debata o tem, ne, ker v bistvu kaj je film. Ne? Film je v bistvu projiciran uro pa pol ničesa konstruiranega, ampak fiksnega v določen timeline. Ne? In pač tudi smo navajeni na ta način gledati projekcijo, ne, iz ekranov ali pa platna, ne. Ker to pa igra, ne. Ja, to je igra. Jaz mislim, da je to res razlika, ja. Da je to pač igra. In pač narativ igre je nekaj čez drugega in drugač ga dojemamo in ne vem, me zanima, no, koliko bo, če bo Netflixu zdaj to toliko všeč, da bo še poskušal. Ja, mene tudi. Kaj s tem, no? Imeli so takoj po Bandersnatchu na svojem Twitter accountu enih par lušnih, da zdaj Bandersnatch tehnologijo na celo svojo knjižnico aplicirajo in potem je bila scena iz Titanika, ona dva na koncu tam, ali A, pustiš Jacka vodi, ali B, probate najti plac, oziroma se izmenjevati, da bi preživela, ne? Ampak, ja, mislim, da v resnici ne, no. Večino filmov, pač to je igra, tako si rekel, ne? To bi jaz naredil, ampak samo za en film. In za to Star Wars Last Jedi. Dobi vmes izbira, a naj grejo na Canto Bight, kaj tak sporna fora, ali naj Luke se bori tako, pa umre, ali ne, ali veš kaj, vse levo desno, pol bi pa čisto vsakega zajebo, da bi v bistvu kao vse odločitve zvil nazaj v ta film, kot obstaja, veš, kao jebite se pizda. Zdaj si nesramen do toxic fanov. Ja, fuck off toxic fanov, jebite se. Ja, nekatera anketa poteka, da ne bi ta film izvzeli iz uradne... Ja, daj. Vem. Ne vem, kaj ne si s tem počel. Jaz res ne razumem tega. No, meni je bil film všeč. Meni tudi, meni je bil sploh ne štekam vse te grozljive reakcije. Glej, ful imaš problem, ker nisi rasist. To piši, star, tega še pa nisi imel. Prav je malo delati na tem. Se bom potrudil, da bom se poboljšal malo v prihodnosti, ja. Pa da bom začel tako. Ja, se je zanimivo. No, tudi ene prvih reakcij, ki smo imeli negativnih mi na Twitterju, so bile o tem, kako smo preveč levi. Ta se mi je tudi meni zdela zabavna, da nas ne bojo več poslušali, ker smo preveč levi. Lepo. Ja, o moj bog, ta fan, to nam bo manjkalo. We'll miss you. Ja, pa. Še kdo kaj v filmu hotel povedati? Ali bomo še kaj, Igor, ti si še hotel mogoče kaj o Brookerju povedati, zakaj sem jaz rekel Brooker? Ja, Brooker je. Zdaj tukaj na spode. Hvala. Zdaj že Igor kaže dol. Najdete zapiske do par drugih odličnih stvari, ki jih je Charlie Brooker naredil, preden se je lotil Black Mirrorja. Ena je povezava do njegovih komentarjev, ki se sicer končajo kar nekaj let nazaj za Guardian, ampak ene stvari so še vedno ful aktualne, pa recimo tudi ene stvari o starševstvu, takrat je pol nehal o tem, kak je annoying se družiti z drugimi starši na igrišču. Ampak... to čiš tekom. Jaz tudi nimam otrok, ampak to tekom. Ja, jaz tudi. Mislim, da so tudi predo ljudje vmes. Nas imaš, Igor, same antologijske, ampak mislim, da je lovna boljša. Ampak dajmo se, ena stvar, ki je naredil, je igra Katarina Časnot in sicer se imenuje Cloth. In je taka lušna serija, ki je zelo meta na prvo žogo, detektivka. Prvi kader kaže njegovo stanovanje, ki je zapit policaj. Absolutno, to mora biti. Ja. In vidiš na steni izseki iz Zeitungov izobešeni. In je to, da je dobil nagrado, da mu je žena umrla, da se je zapil, da je postal obseden z izrezovanjem klipinga. To je še kaj dobrega. In potem gradi na tem, da ne vem, njegova partnerka je ime Old Man, pa je ženska mlada. Okay. In pa vsi hočejo izgovarjati Old Man, ampak ona trdi, da je Old Man. Ja? In vse te jezikovne fore kot the guys say hi in potem so tak a bunch of guys, mahajo. Ampak zelo vredno naredi. V drugi sezoni potem je tudi Katarina Čas igra rusko prostitutko
V eni lušni sceni, kjer je pol mimo dubana, namenoma. Ona govori, pa je malo zamika, tak, ker je pač te filme. Kung fu joke. Ja. No, v glavnem, Cloth je super smešna zadeva. Pol pa je nekaj, kar sploh ni smešno in se imenuje Dead Set. In je zombi apokalipsa v Londonu in edini, ki so preživeli in ne vejo, kaj se dogaja, so ekipa tekmovalci Big Brotherja. A to ni smešno, smešno v defaultu. To mislim, to bo hilarious. Ni, ne? To je tak full Black Mirror varianta v končni fazi, ne? Ti ljudje grejo na nož drug proti drugemu, raziskuje, koliko je toksik ozračje znotraj teh zadev. Hkrati pa imaš producentko, ki je edina normalna, in njenega boyfrienda, ki ga igra Riz Ahmed, ki je na poti preko pustinje da bi jo rešil. Ne? In cela zadeva je noro dark. Miniserija je hitro jo pogledaš, ampak je ful dobro narejena. Nikoli to pa nisem, moram pogledati. Ja, noro dark. Tako da to pa delaš eno par drugih zadev, ki jih pa nisem gledal, to dvoje pa... Noro, dar, Igor, ti si noro, dar. Priporočam. Da parafraziram, zdaj niče tukaj, ko pogledaš v Globel, te Igor Harp nazaj pogleda. Včeraj sem pa odkril še, da obstaja tudi slovenski Bandersnatch. Imenuje se Peter 13. in ga najdete na YouTubeu. Zadeva je naredil Luka Marčetič, režiser najuspešnejšega slovenskega filma, Hostar. Definitivno. In drugače ful faca. V glavnih vlogah pa so Niko Zagode, tudi iz Hostarja, Boštjan Gorenc Pižama, ki ga poznate najbrž iz podcasta Obod. Tako, kje druge. Zihar ne poslov klasikih 2. Tako, in ga pozdravljamo. Jure Robežnik, ki, če greste na Aparatus homepage, vam lahko razloži, kako se naročiti na Joca from the Hood. Ja. Podcaste pa še Katja Buda je not. Pa mislim, da je to dejansko celotna zasedba. Je pa ful zabavna zadeva, začne se s tem likom, ki ga igra Niko Zagode, ki se zbudi na kavču zmačkan in ta kavč je na pomolu v Portorožu, on pa bi moral biti čez 2 uri med prezentacijo v Ljubljani. In potem izbereš, kako bo probal tja priti, ali bo šel na štop ali na bus. Zdaj nisem preigral vseh variant skozi, ampak so pa tak potem po 1-minutni ti segmenti. Klasična slovenska drama. Ja, gre na štop in ga pobere pižamc, ki je psihopat. To mi je kar logično. Ja. To se je tudi nam zdelo v božični epizode. To se je tudi nam zgodilo. Živo pižamc, še en shout-out. No, cool. Sliši se bo zanimivo, moram jaz to cipati. Ja, lušno je narejeno. Je pa to nastalo kot promocijski video za Amis TV, ko je to še obstajalo. In moram reči, je to staro, to je 2011, ja. Res, ja. Moram reči, da ja, staro ko zemlja. Ja, 7 let. Kot nekdo, ki je ful pozorno spremljal in pač celo to teh sceno in filme, da sem šele zdaj izvedel za to in da osebno poznam večino ljudi, ki so odpleteni, mislim, da je resen problem bil s promocijo tega. Povedati. Neki so to skrivali, ker so tudi prvi slišali. Dobro. Ja, drugače pa, kaj, časovni stroj, ne? Dajmo malo meniti časovni stroj. Vse to smo že... Ja, to meni je bil to res da shit, ne? Ja, ko smo bili mulci... To, mislim, mene je knjižničarka v 8. razredu imela poln kufer že, no. Ko pa, daj vzami si nekaj drugega, ne, časovni stroj. Samo raje bom tokrat vzel. V Atlantidu sem že roknil, prosim, daj mi ne všeč. Pirati so meni bili všeč, ene par s pirati. Mislim, da sta 2. Jaz sem nadmel tele, Samuraj mi je bil super, pa en vitezi okrogle mize, pa Atlantida TV3 se najbolj spomnim, no. In tudi, ko sem v 8. razredu prebujal svoj risarski čar ali čud, sem celo prerisal par teh platnic, pa to, ker sem zelo barvite so zelo. Ja, tako. Ni pa tega več v knjižnicah še komaj kaj dobiš. Res? Ja, veš, kaj to je staro, je to, ne, in to se uporablja, ker so bile mehke. Platnice, to je vse se uničilo. To je bilo zelo poceni. Ja, vem, ampak... Ja, mi to se ravno zaradi tega pač založbe, pač kolikorkoli nas kritizirajo, pač, a veš, knjiga v trdih platnicah,
v prvem valu mi nikoli ne izdamo žepnic takoj, ne? Knjižnice, če bi kupovali žepnice, bi seveda ceneje prišle skozi, ampak evo, to se ti zgodi z žepnicami, ne? To so knjige, ki imajo omejeno rok trajanja, to čez cajt, posebej pa, če to eni umetniki skozi v rokah imajo. Pa prerisujemo z našimi svinčniki. No, tako da, glede na to, da pač, to je bil ravno v zadnjem tem valu, smo k nam dobili tele časovne stroje, potem konc 90-ih je ful padla prodaja tega zaradi tega, ker je obratno sorazmerno z popularnostjo iger računalniških. Samo meni se pa zdi glih to zanimivo, ne, da v bistvu deca, ki so v bistvu toliko navajena, bolj kot smo mi, navajeni na neke inpute, na interaktivnosti, pa tako naprej, pa tudi, če jih želiš imeti vklopljene v nek določen svet, ne da zdaj rečeš kao, ali boš še krambulu, ali pa se boš tle sedel pa v knjigo bulu. To je ena lepa umestna pot, no? Se strinjam, ampak dejansko zdaj trenutno moraš otroka naučiti drug jezik, torej najlažje angleščino, pa mu nabaviti knjige. Pa mandariščino. Ja, tudi zagotovo obstaja v kitajščini. Ker zdaj, če jih ni v knjižnici, potem bom na bohi pokupil za mojega bodočega enkrat froca. Edini plac, kjer lahko dobiš te knjige, je boha. Mislim, da to se mi zdi škoda, jaz sem užival v tem šitu. Jaz tudi, ja. To je bilo mega. Mislim, pa glih toliko smo bili stari, ne? Ker se target audience je do 14, ne? In glih te je prišlo ven, ko ste 12. Ja, 8. razred, jaz to čisto žoro, ne, večino teh. Jaz malo prej, ampak ja. Jaz pa nisem vseh prebral. Aljoša, avantgarda. Jaz pa nisem vseh prebral, ker sem jih že pol prerastel, ko so prihajali. No, ta bila še boljša. Jaz ni noben, to se brni. Ok, ja, mi smo malo mlajša, Igor. Ja, ne, jaz sem to tudi zmeral, vse sem menda prebral in škoda, mogoče bo moral, cel mladinska knjiga je to izdala, ne, mogoče bomo kolegom prišepniti, da dajmo to še enkrat izdajati. Da nas pustijo noter v skladišče. Mislim, da te knjige več ni v skladišče. Bomo izdajali to kot Benders. Če lahko vse skupaj v eni knjigi izdamo, ker to po moj glik znese pol tako ona debela. Ja, ne vem pa, koliko je to v tujini bilo v bistvu, še teh serij. Je napisano, da tele Choose Your Own Adventure, ki je Bantam Books izdal, so prodali 280 milijonov knjig. To so pol imeli kar tega. No, ker pri nas jaz se spomnim sam te serije, ne vem, če je bilo še kaj. Ne, mislim... To je bilo vse, kar je bilo. V knjigah, no, pri nas, kao se to spomnim, drugače pa lahko tu zdaj pač, ne vem, ne bom omenjal, ampak, veš, igrica, imaš potem, če gremo na to Choose Your varianto. Igre. Pardon, Vrostijan že, oprosti. Ja, ni pa bilo teh knjig, no. Ampak ne, to je, mislim, da vsi, ki so naše generacije, mislim, da to poznajo. No? Če ne pa tipkite na boho. Ja, pa pred mano, hit. No, zdaj pa lahko gremo še na malo se pogledamo po seriji Črn špegu in smo izbrali top 2 epizodi iz pač serije in bomo kar začeli. Spet bomo naredili en tak krok, kot ste zdaj že vajeni v zadnjih 3 epizodah, smo to počeli. Igor, ti si prvi, zbral si USS Callister kot prvo svojo epizodo, to je sezona 4, epizoda 1. Poved nam nekaj o njej. USS Callister je tisti Star Trek del. Tisti Star Trek. Znanje kot Star Trek in dejansko misliš, da najprej, da gledaš zelo čip imitacijo Star Treka, pa ugotoviš, da da je veliki kapitan v bistvu programer enega virtualnega gaming sveta in je našel način, da je digitalno kloniral svoje sodelavce in jih dal v igro, kjer je on bog in morajo delati tako, kot on hoče. V bistvu on igra Bandersnatch, samo da iz sociopatskega stališča. Igra Bandersnatch, pa ima cheat codes. Maščuje se svojim ženskam na tak način. Ker so malo grdo pogledali proč, mislim, what the fuck. Prasice reč. Zdaj tule, malo je tam je bila tehnologija, on kaj, ne vem, DNA dobi od ljudi in potem digitalizira z njihovo zavestjo. To je bilo še tako kar zanimiv spin, Dobro, I'll take it, ne. Ampak
zgodba se dejansko navizuje na mojo drugo izbiro, San Junipero, in v bistvu, kar je tukaj najbolj zanimivo, ideja, da imaš ti svojo zavest digitalizirano in v nekem konstruktu in kaj se tam z njo dogaja. Ali tam obstaja nekdo, ki ima več moči kot ti, zgolj zato, ker je vse skupaj sprogramiral, ali ne vem, Snow Crash tudi, ali pa si dejansko svoboden. Ne? In tukaj je zelo optimističen konec, oni pobegnejo in grejo v tole igro not. Ne? Tako da to je tudi edini del Black Mirrorja, kjer se je govorilo, da bi lahko bilo nadaljevanje, ker mislim se tudi za San Junipero ostaje, ampak predvsem za tega, da bi lahko naredili celo serijo iz tega, kaj se jim pol dogaja. Ne? Spin-off. Ja, režiser je zelo zagret te epizode bil in je tudi fora v tem, da je on zelo dost dodal, zato ker Brooker je dost stvari, ni pa treki. In je potem so to... Ampak pa so vmes posneli Orwell in so se odločili, da nima smisla še ene take serije. Meni se zdi, da je bilo škoda, da to naredijo, ker glavni point tega je, da tako si ti rekel, a lahko zavest obstaja ločeno telesa v tej neki določeni virtualni resničnosti, zdaj pa kao, ok, tega psihopata, sociopata, ki fura svoje žrtve, pa jih poseljuje za svojo voljo. Za njemu pobegne, torej kaj bojo oni započeli, se spraševali, če so oni res lahko zmagajo v tej igri, pa so oni pač dogodivščine bo imeli, pač gledaš še en Star Trek oziroma rip-off Star Trek. Ja, no, pol bi bilo to tako bolj akcijska. Leave Star Trek alone. Ja, drugač tega glavnega enakega Jesse Plemons, ki ga ful poznamo iz Fargota druge sezone, kjer dogledal je meni druga najboljša in on je odličen. Hecno, ker sem tako res dolgo rabo, da sem ugotovil, da ni Matt Damon. Ja, malo je tako podobno. Ja, ima neki tak porejen Matt Damon. Impoznantno čeljustno. No, Mito, Be Right Back, to je druga sezona, epizoda 1. Be Right Back se malo navezuje na ta aspekt downloadane zavesti, recimo tak. Zgodba pa je, da pač igralka, kak je ime, se ne vem. Hayley Atwell. Ja, to je igralka, ki je... Dobro, se nima veze, skratka. Poznam jo kot Peggy Carter. Njej fant umre in žaluje, na kar ji prijateljica svetuje nek spletno storitev, kjer program AI počekira vse maile pa spletne prezence njenega bivšega in to ukalupi v nek določen programček, da se lahko z njemu pogovarjaš, da se celo pokličeta, na kar celo naroči Androida in downloada to umetno inteligenco / bivši pokojni v telo. Ampak, ker je pač Black Mirror, ni vse tako lepo in prav, ker pač ta AI je zgolj spletni odraz njenega bivšega. Odmev osebnosti. Ja, in seveda se je zakomplicira. Naprimer, ko je ona zafrustrirana, se on ne zna krigati. Zato, ker pač nikoli tega ni uploadal, kako se on kriga. Že pri seksu... Kar je meni smešno, gledam to, da so s Twitterja imeli njegove. Kako se tam ni kregal. Samo veš kaj, mogoče je tudi druga sezona, je Twitter še bil zelo drugačen, kot je danes. Mogoče je to, mogoče je to. Ali pa je pisal same take neke živijo življenje. Ja, se noter pokaže, ko svojo fotko iz otroštva uploada na Twitter, pa reče, mogoče je to folko zabavno, meni se zdelo zabavno. Zelo mi je fajn, ker ima tako komentira našo obsesijo z spletnimi prezencami, kako smo na to zahaklani, po vrhu pa ta velik fail žalovanja. Ker žalovanje je v bistvu zelo pomemben aspekt naših življenj. Žalovanje je v defaultu soočanje z mankom preminulega. Ona pa skuša to fazo pokoriti. Noče, da se konča. Noče, da se sploh začne, konča kakorkoli, na kar ona sama skuži, da v bistvu to, kar si je ona downloadala, da je to bleda senca njenega bivšega in da pač ona more... Ni svobodne volje, ne? Ja, ni. Mislim,
mislim, do neke ima, ampak to je omejeno z nekimi izbirami na spletu. Pač meni je tudi to super pri tem delu, ker ti pokaže, da to, kar si ti na spletu, nisi nujno fucking ti. To je tvoj virtualni jaz, ki ga, vsaj jaz ga izigravam, pa rad se igram z njemu, ampak vsaki me pozna, da pač dobro ve, pa se to ni mito gegiš, to je njegov joke, pa humor, pa mogoče na cajte morbidnost, ali pa nek izraz jeze, butn. Ali pa gif, ja, ne rečem vam gife. Tako da ona, všeč mi je v bistvu ona, kako je prikazano, kako je ta manko prikazan. Pri seksu, naprimer, on sam tale robot reče, kao, jaz nikoli nisem govoril o teh zadevah na spletu, ne? Torej jaz ne vem, kako se s tabo ljubiti, ne? Na kar potem v montaži hitro pokaže, da pač je zelo dobro zna, zato ker pač seveda ona govori, kaj je the best, oziroma on sam reče, kao, kako man že reče, odkud ti vse to veš? Pa on reče, ja, to je ena sekvenca z pornografskih filmov, ki sem se jih naučil, ne, tako naprej. Ampak že ta me je pa najbolj v bistvu šokirala, zakaj se nočeš kregati z mano, on bi tukaj zdaj, ne vem, se oprl mi, se z mano kregal, ne bi šel kar v eni sobe, ne? Ti pa, ja, če tega ne znam, mislim, a želiš, da grem v eni sobe, v take fore, to mi je bilo heartbreaking, taka fora. Tako da, ja, tam je zelo lep del, v bistvu gli s tem komentarjem, ne, na manko pokojnega, pa žalovanje / naših virtualnih jazov, ki jih uploadamo, ne. No, ampak pol v Winter Soldier pa, ko ona umira, vseeno pride Steve Rogers nazaj, ne? Ja, lej, nek super enak mora biti za Peggy Carter. Naslednja je moja iz prve sezone, imam jaz epizodo 3, The Entire History of You, ki je meni nekaj podobnega, v bistvu od tega, kar ste videli, lahko se na to na nek način navežem in pač Black Mirror pri meni ima vse te, ampak ja, to je tista epizoda, ki je v bistvu napisal en Jesse Armstrong, jaz sem ga malo pogooglil, pa delal je v bistvu neko serijo, ki jaz ne poznam in tako, v njej drugače igra tak Toby Cabell, kakorkoli se to prebere, ki ga jaz poznam iz The Escape Artist, ene miniserije z Davidom Tennantom in pa Jodie Whittaker, ki pa je zdaj poznamo kot Dr. Huiko, tako je. Tle je pač trik epizode, da imajo ljudje vsajen tle za ušesom nek grain, ki je v bistvu en pojmilnik, se pravi, da vse, kar oni vidijo skozi oči, imajo neko delano kamero in lahko to posnamejo in ta pojmilnik si zapomni, ti to lahko te svoje spomine, dejansko svoj POV veš čas pač gledaš nazaj in ta tip, ki igra pač ta Toby, postane pač totalno obseden, ko pride na nek žur in vidi svojo ženo, ko se pogovarja s svojim bivšim. In postane čisto obseden s to z njunim razmerjem. On bivši tudi pove eno tako, kar sem si jaz takoj mislil, že ko predstavijo to idejo, ja, to bo nekdo obrnil zelo ugly vode in seveda on pove, da pač včasih si ga vrže na roko ob ogledu svojih, kako je spal s svojimi bivšimi puncami, kar je sam tako fucking ugly. Ampak ja, valjda, ljudje bojo to zdaj uporabljali za pornografijo. Tako se njun seks je v bistvu nekaj najbolj otojenega, kar sem videl. Mislim, pa sem videl marsikaj, ampak to je pa nekaj najbolj otojeni šit, ker se vsak svoj šit predvaja na gledikah, ali kako ne se to izrazim, medtem ko ona dva z drugim spita, to pa, fuck. Ja, ker lahko ves čas dostopajo do tega materijala preko oči, na očeh se jim kar. Ja, kako projekcija. Na projekcijo imajo in ja, ona dva, ko seksata pač tako, da se ne gledata, ne? Ko se gledata, je to kar dokcajtno, ko pa se ne, pa pač oba očitno gledata neke stare posnetke. No, skratka in polno obstane on totalno obseden s tem, kaj ona vse njemu rekla, pol seveda zveda ga je varala s tem tipom, hoče videti, kako ga je varala in tako naprej in seveda na koncu ga ta ženska zapusti, ker pač ne more biti več z njim, no. Ampak ja, tle se mi je zdelo pač ena zelo pač dobra filozofska pač premisa tega je pač, kaj bi bilo, če bi se mi res lahko vsega spominjali in še to kazali drugim in to v bistvu dejansko, tako kot imamo greš na net, pa lahko te svoje spomine, kar imaš na Facebooku, ker seveda postane problem tega spomina prvič to, da on itak lahko še manipulira, ne? On lahko povečuje neke stvari, pogleda pobliže in drugim kaže, pogled tole, kaj pa neke obrazne in tako. In to je pač zelo nevarno, ne? Pač spomin, hvala Bogu, je luknjičast tudi zaradi tega, ker nam to včasih pomaga. Ne? In recimo to, da imamo 100% spomin, zna biti zelo prekletstvo, tudi glede tega, da pač ti se
stvari kasneje predelaš in se jih drugače spomniš. Ne? In tebe spomin marsikdaj zavaruje. Ne? Posebej pa se to kaže pri bivših, oziroma pri bivših ljubeznih, kjer bi res bilo ugly, da bi si ti lahko vsega tega spomnil 100%. To temo je obdelala ful dobro serija Coupling, parčkanje, ki jo je delal Steven Moffat, ki je pol huja naredil. In tam je pač scena, da eden od likov ima his closet, kjer so on vsako punco, ki je spal je s ful puncami, ker ima ful velikega in je ful dober. In ima posnetke od vseh punc, ne? In pol njegova bivša začne hoditi z enim novim, ki pač so frendi, ne? In kdo ima zdaj pravico do ogleda te videokasete, ne? In pol na eni točki se vsi, razen te punce, zberejo pri njemu, da bi skupaj gledali, ker pač imajo morbid curiosity, da vsi hočejo videti njo kak seksa, ne? Na kar pol je pa ful dober joke, ker ona vleti noter in jih napizdi vse, da so grozni ljudje, da kak si drznejo in da jim bo povedala, kaj je najhujše pri vsem skupaj, ker sploh ne vejo. In to je to, da sploh ni ona na posnetku. In pol on prizna, da je pomotoma zbrisal in jim kaže eno drugo žensko. Dober twist, ok. No, ampak glih to je tema, ne? Ali ker danes imamo ful teh dejanskih spominov, ki niso samo na Facebooku, ampak so tudi na diskih, ne? Zraven tega, ker v bistvu naši možgani so res narejeni za to, da pozabljamo, naš spomin je okrojen za to, da transformiramo spomine v nekaj prebavljivega, ker da bi se spomnil vsakega dražljaja, ki ga doživim, naprimer, bi bila nočna mora, ne? Po drugi strani mi je pa tudi lepo prikazano, kaj se zgodi, v bistvu, ko se kregaš, on se Oran krega, za svojo ženo, ne? Kako slabo je, ko ti vlečeš ves shit ven. In ona dva res lahne. Kaj si mi ti takrat rekla, da si bila z njim sam en teden. Ne, nisem ti tega rekla. Pa pogledaj. Čakaj, pa dajmo, Ne, in to je nočna mora, ne. Se glikamo, prej smo imeli eno podobno debato samo v enem drugem stand-up komiku, ne, v bistvu torej, ko se kregaš, se kregajo fucking stvari, v kateri se kregaš, ne vleč stvari z 2.5 ven, naprimer, ne. Stari, to je pa res. Antična v prahu že. No, skratka, ta se mi je dopadel in nadaljujemo, Igor, s tabo, ker imaš San Junipero. San Junipero pa je zgodba, ki se dogaja v 80-ih. Tretja sezona, 4. epizoda, da še to povem, če bo kdo to googlal. Ena najbolj optimističnih. Dogaja se v 80-ih, oziroma misliš, da so 80-ta, ampak potem kasneje ugotoviš, da je podobno kot pri Callisterju zadeva nekje na enem strežniku in da ste glavni junakinji nista dve mladi lušni punci, ki ju igrata Gugu Mbatha-Raw in Mackenzie Davis, ampak sta dve ostareli gospe, ena od njih je tik pred tem, da umre, ki je in ta program, kamor se priklopijo, je nek način, da se upokojenci imajo bolj živahno življenje, ker ne morejo več hoditi, mislim, upokojenci zelo, zelo stari ljudje. Druga varianta pa je, da lahko tja uploadaš svoje, pač se lahko uploadaš zavest, ko tvoje telo umre, tam še naprej živiš. Kot nekaj besa. In potem je tudi zaključek, zadnji kader, je, ker oni dve se potem srečen konec imata in se odpeljata in je komad od Belinda Carlisle Heaven is a place on earth. In potem gre iz nju, preide kader na server farm, ki ju gosti. In potem dobesedno, fizično nebesa je ustvaril človek, lo and behold. In se mi zdi, da je prav, da je pol naredil Callister, da tako glej, kako je to lahko čudovito, ampak imaš pa nočno mora. Vseeno se mi pa zdi, da tako je ta del strukturiran in narejen in kaj vse ima zapovedati tudi o drugih stvarih, tudi o istospolnih ljubeznih, o skrbi za ostarele. Mislim, tale del odpre res eno tono zadev, ki jaz si ne znam predstavljati, da bi kjerkoli drugje razen na Netflixu to šlo skozi, ker če prideš na pitch meeting pa rečeš, gledajte, jaz bom pa naredil film, ki je in pol našteješ par teh elementov, pa vsak rekel, ne. In
No, in je krasen zaradi tega, da uspe vse to združiti, pa biti zanimiv, pa napet, pa romantičen, pa hkrati ti vseeno pusti en kup nelagodja glede tega, ne? Da si srečen zaradi njiju, ampak a je to res to, ne? Kamor greš ta, ne? Meni ta res ta boljših delov, ne? Mislim, ta kot prva je zelo optimističen, tako se rekel, pa ta ljubezen je zelo lepo prikazana. Ko sem gledal ta del, nisem ga zdaj naprej dodajal, ampak se ga zelo dobro spomnim, ker se mi je res živo zakoličil. 10 let nazaj so prihajali ven novice, da v bistvu smo tik pred temo, da bojo znanstveniki mogoče v 25 letih razvili, da bo tehnologija toliko šla naprej, da bomo lahko mi začeli uploadati naše zavesti gor, ne, kot nek določena virtualna. In se mi zdi, da v bistvu osnovano na tem, ne, tudi USS Callister, pa Be Right Back, naprimer, ne, so zelo osnovane na temu. In meni je to, naprimer, ta prva stvar, pa sicer je morbidna, ampak ta prva stvar, ki sem se jaz spomnil, kaj bi jaz s tem naredil, ne, je pač, ne, umrl bom tak ali tak, ne, pa tudi sploh ne vem, če bi se rad uploadal neko zavest v ne vem kam, ker to pač boli me kurac, ne. Bi pa rad imel zelo full modern nadgrobnik, ne razumeš, tako da folk, ko pride na moj grob, če sploh bo kdo prišel, se še lahko pogovarjal z mano. No, kaj rekel pa, kako spil. To pa ima Louis Krahas, ne znam izgovoriti, v enem njegovem filmu je tak čist mimo grede scena, mislim, da ne spomnim se naslova. No, mimo grede scena, ki grejo čez pokopališče in je na vsakem nagrobniku napisano prosim, obiščite mojo spletno stran. Like this page. Holy Engines. Aha, okej. Ali Holy Motors. Ne, ta je res super. Eden boljših. In jaz tudi si mislim, da v končni fazi razumem, da bomo lahko uploadali zavest, da se mi to mogoče še zdi nekako, ja, to se lahko zgodi, ampak ja, jaz tudi mislim, da bo to v nekem varovanem okolju, ne, tako da imaš ali Callister ali pa to varianto. Ja. Ne verjamem, da si res lahko svoboden v tem, to je vprašanje, oziroma vprašanje, koliko je pol to enotna neka človeška zavest, še koliko še lahko govorimo o osebnosti, ne? Ne, mislim, da tu, kot ti naprimer, to je Ghost in the Problem, prvi del problem, ali pa vprašanje. Ghost in the Problem. Ja, Ghost in the Problem. It was obviously the problem. Ja, no skratka, veš, ona na koncu se Majorka uploada v net in meni je bilo vedno dobro vprašanje, a je to še potem res Majorka? Ja. Ali je v bistvu, ko se tebi toliko opcij odpere naenkrat, ker pač si pokonektan z vsem naenkrat, z vsem človeškim znanjem, a veš? Še to se že prej sprašuje na cel film. Ja, ne, jaz mislim, da takrat nisi več isti človek, ne, tako v bistvu, tako da ja, če bi želel ohraniti vsaj obliko človeške zavesti, moraš biti v kontroliranem okolju. Ja, moraš narediti nek Sims ali pa nekaj to varianto. Nekaj, kar te vsaj po moje sliči na to, ne, da ohraniš tudi treznost, da bi tako rekel. No, seveda, sanity, Mislim, mora biti neke barijere, po moje, no. Tako. Evo, viš. Okay. Nadaljujemo sezona 1, epizoda 2, 15 Million Merits. Ja, tale del mi je pa meni, jaz sem tega zvrl, zato ker mi je pa imam kjere druge, naprimer Metalhead, če meni hud, pa naprimer, National Anthem bi lahko tudi pogovarjali, ker smo pač umetniki, ne pa neki, ker tam je performativna fora noter zakoličena. Ampak, kak? Pa Twitter. Ja, ne bi šel. Ampak zbral si ta del. Zbral sem pa tega zdaj zopet. Ja, smo tudi eno nit tu noter, našimi virtualnimi lajki pa obsesijami s temo, ne, ker to je pa postavljeno v neko okolje, kjer gledamo glavnega lika Daniela Kaluuya, pozabil sem pač njegovo ime, se spomnim, če Daniel Kaluuya. Mislim, kako mu je ime. Ja, to ne vem, kako je likovo ime, no. Skratka, skozi samo njega spremljamo, ne, in on je v bistvu tamle v neki sobi, kjer gleda ali porniča, ali strela, ali pa gleda talente. In on si potem preko dneva preživi čas na biciklu, kjer si nabira, kot, ne vem, generira elektriko ali nekaj, in on zatem pridobiva neke točke, pike, ki jih potem lahko poljubno zapravi za svoje avatarje, virtualne jaze, za porniče pa whatever. Skratka, vse, kar vidimo je, kako je ta tip vklopljen, pa zapravlja svoj čas samo zato, da dobiva neki... Kar pol porabi v virtualnih okoljih. Ne? Tudi njegova soba zgleda kot steklo, na katero se projicira. Internet ali pa njegove potrebe ali kakorkoli. Ne? In je zelo grozna distopična fora. Vse meni, to je nočna mora zame, no? Kot nek zajček ali pa matricova baterija, ne? Tam samo še lajke nabira, ne?
Se pa potem malo zakomplicira, mislim, malo odpere zgodba, ne, iz tega, ko on pa vidi neko dekle, pa ji želi pomagati, da pride na te talente, ki te talente slišijo petja in slišijo zelo lepo pojem. In on zapravi ne vem koliko pik, da dobi ona prav golden ticket, kot iz Charlie and the Chocolate Factory. Se pa zelo temačno z jalovino, pač ta njegova pomoč, ker ona sicer zmaga, ampak jo potem ponucajo kot igralko v porno filmih. In on mora, ker ima premalo pik, ne more odkljukati reklam, torej ne more jih slajdati stran in mora gledati v bistvu porno filme pod prisilo, kjer ona igra noter in grozen konc. Kar se mi pa zdi zelo zgovoren komentar na to, kar mi sami tako počnemo, ne? Na naših virtualnih spletiščih. Tako da ja, tale, ja, meni je kul. Tale je bila kar depra, ja. Ja, no, vse zanimivo, mislim, tle imamo par pozitivcev, ne, noter, ampak po večini je Black Mirror kar dark. Ja, kar dark, zato je črn špegel. Ja. Da pokaže našo temno stran. Vama je ta del... Ne, meni je tudi en bolj zanimivih, no. Tako, čeprav sem jaz res pričakoval, da zbral kjer drugega. Ampak ja, ne, to je tudi... Tako, pač ja, kaže to neko pač ujetost v naše službe, v naša vsakodnevna življenja in pač to od neko odrešitev v virtualnem okolju, ki se tudi zelo hitro izkaže. Tudi, naprimer, ko sem videl, kako on želi pomagati preko svojih lajkov, naprimer njej z to zlato karto, ne, vstopnico, se mi je zdelo, to je isto kot spletne peticije ali pa spletni protesti, ali pa spletni nekaj. To fucking means shit, razumeš, bolj ali manj, če nimaš ti realnih posledic za to, ne. No, dejansko on tukaj dobi realno posledico, samo posledica, da ona postane ujeta v porno industrijo, pa on pod prisilo mora potem trpičiti samega sebe, ne. Hura! Ja, tako da, mogoče message tega, ki sem ga jaz tukaj ven potegnil, folk, pejte na pravo kolo, pa pejte malo ven zbajte, pa puste telefone doma, veš, mislim. Ja, mimo grede to nismo menili Black Mirror kot naslov. Čekaj, tako je. Je telefon. Telefon, ko gledaš, je telefon. Ja, okej. Moj nik ima zmer številke gor, sem kaže. Imam zmer uro klopljeno, zato da ne vidim svoje temne podobe. Ja. Delaš na tem? Skratka, jaz sem zbral za drugo svojo epizodo The Waldo Moment, to je sezona 2, epizode 3. V njej igrajo Daniel Rigby, ki v bistvu nima neke hude karijere, še je pa bil pripovedovalec v telebajskih v enih tako, pa Chloe Piri, whatever, ki je bila Julija Karagina v Vojni in miru iz 2016, tisti res dobri miniseriji, drugač pa tudi Jason Fleming igra not, ki je bil v Lock, Stock and Two Smoking Barrels na Snatchu. Je pa to ena meni zelo zanimiva zgodba, to je sezona, ki je bila v 2016 posneta in v bistvu se dogaja med angleškimi volitvami, on igra, pač ta glavni junak kontrolira nekega v bistvu risen lik, ki v bistvu njegovo mimiko pobira z obraza, on pa mu posoja svoj glas in je zelo naveličan tega risenega lika, ne da se mu to delati, ampak seveda ful mu ponujajo joba za to in zdaj hoče nek special narediti, neko svojo serijo, misli ta lik dobiti, ker je bil zdaj sam nek sidekick v nekem večjem šovu in ga pošljajo v bistvu na neko turnejo, kjer najprej samo zafrkava nekega pač torica, nekega torijskega kandidata za pač ne vem, neko minorno, mislim, da so neke lokalne pač volitve v nekem občini ali kakorkoli. Kasneje pa on sam kandidira na teh volitvah, od toga prepričajo. In pač on zelo hitro pač začne govoriti pač to, kar on ve, da je to sam pač neka komedija, da on nima nobenih političnih prepričanj resničnih in da on ne more sodelovati na volitvah, kar je pravzaprav prazen. Njegova retorika, on sam zafrkava druge kandidate, lahko pokaže, kje so oni laž, pa kaj si izmišljujejo, pa kaj delajo narobe, nima pa on nobene vsebine, ne. In seveda, 2016 so bile volitve v Ameriki, ne, in ta del je prišel ven tudi preden je Trump zmagal, še v času, ko noben ni verjel, da Trump lahko zmaga. In ko je Trump zmagal, ko je bila epizoda že itak sicer veni, so na Twitter profilu Black Mirror tweetili, this isn't an episode, this isn't marketing,
this is reality. Zelo dobra fora, ampak skratka, ker on na koncu pač izstopi iz tega tovornjaka, kombija, s katerim se vozi po tej državi in pač nehajte, ne volite tega Waldota, volite Alunu žensko, ali magari tega tipa, ne, sam ne, ker to je glas zapravljen, ne, to je glas, ki gre v nič, ker je sam glas proti, ni pa glas nikjer za. In seveda pol prevzame tega Waldota njegov šef oziroma producent, ali kaj je, in potem, ko že napisi tečejo, srečamo spet tega glavnega galca, ki je zdaj nek brezdomec v prihodnosti in pokaže v bistvu, da je Waldo pravzaprav zmagal na nekih volitvah in je zdaj pač taka totalna distopija, policija preganja brezdomce in jih tolče in je v bistvu ta fora, ne, kar se meni zdelo izjemen politični komentar pred Trumpom in to, kar so spregledali in Žižek in vsi levičari in liberalni komentatorji, ki so bili, da je Trump najbolj nevaren ravno zaradi tega, ker nima vsebine. Čeprav dobro, se tudi njegova vsebina je grozna, ne? Ampak ene stvari, ki ima on, so totalno brez vsebine, on zna sam trolati in biti proti, ampak seveda, ko se pa to napolni z vsebino, pa je ta vsebina nekaj najbolj ugly, kar je lahko, ne, kar zdaj doživljamo. Ne. In tle noter se mi zdi, ne, ko on tudi reče tako zelo res preroške stvari, ne, ta Waldo predstavlja ljudi, ki so siti tega statusa quo, ki noče sam te izbire med laboristi pa med torici, ampak hoče biti sam proti. In ja, ampak proti čemu, zakaj pa so ti ljudje? In ko se to napolni vsebino, ne, se tudi nek Američan pride v delo in jim začne prodajati, ne, ko to napolni vsebino, se tlega v bistvu Waldoja pol po teh njegovih nekih hashtagih, ki jih ima, v bistvu ga napolni sami takimi puhlicami, neki belief, pa neki take floskole mu dajo, ne, ampak seveda realnost, kateri pa živi pač dalje, je pa totalna antiutopija. In to je enako, ne, se za Trumpa so tudi build the wall, neke totalne floskole, ki pa se mu postale cool, pa prodajale so se, zdaj pa pač nima izbire in mora zgraditi zid. Ja, ne to, za Trumpa celo govorijo, da v bistvu so se njegova ekipa zmislili kao tole frazo the wall, zato da se Trump sam spomni, ker ima full kratek attention span, da se sam spomni, da mora govoriti o imigraciji. Ne? Ja, se tudi on recimo priznal v enih parih, na enih teh njegovih zborih, no, kakoroli pač že to imenujemo, da recimo tudi on lock her up, nikoli, to je on enkrat po nesreči rekel in potem so začeli ljudje to čentati in mu je postalo cool in je začel to ponavljati. V resnici pa on tega nikoli ni mislil, ne. Nikoli ni on imel, da bo je zaprl, ne, se ni nor, se ne more kar tako. In to se mi je zdelo res odličen, res totalno politično. To je tista vsebina, ki pride sama od sebe, če ji da prostor nekdo tak. Dejansko večina, mislim, ful njegovih privržencev pričakuje, da je zdaj bad, ker je niso zaprli, pa ni bilo nikoli nobenega razloga, da bi Hillary Clinton zaprli. Ta Waldo je res maskota našega sodobnega političnega stanja. Tudi meni je bil tale zelo tak, what the fuck, ker sploh pa sem ga dejansko pogledal, koliko je že bil Trump izvoljen prvič. Ja, se mislim, da sem tudi tako nekako videl. Imam pa eno vprašanje še za vaju, kateri vam je bolj depresiven, White Bear ali Crocodile? White Bear je tist, ki ženska se znajde v bajti in potem jo lovijo ljudje in na koncu se izkaže, da je ona ubila nekega otroka in zdaj je zaprta v nek namesto zapora, ki je amusement park, kamor pridejo ljudje gledati, kako pobijajo druge. Se znašati nad njo in potem jo resetirajo. Crocodile pa je tista, ki ženska pa njen tip pomotoma zbijeta in potem 10 let kasneje ali 5 let kasneje ali koliko ona izbriše njega in potem vse očividce, ki se množijo. Mislim, da mi je vseeno White Bear še kar nekaj. Ja, če moram med tema dvema zbira, bi jaz tudi White Bear zbral. Ja. Drugače, meni je zelo blizu bil še tudi Man Against Fire, ne mito, to je ta del, kjer vojake pošljajo v boj proti pošastim, seveda pa se izkaže, da se jih pač sam tako, da oni vidijo druge ljudi kot pošasti. V resnici so pa to čisto normalni civilisti celo, ne pobijajo neke, dejansko neke etnično očiščenje je bistvo, ne. Če se prav spomnim, prav neko skupino ljudi. To je zelo potenciranje. Ne vem, če ste brali knjigo Ender's Game, Enderjeva igra. Film poznam, knjiga nisem. Film je tak, knjiga je dosti boljša, ker sploh če jo prebereš, ko si v srednji šoli, ker je full
protiautoritativna, ampak kar se pa izkaže, glavni junak ga cel cajt trenirajo, njega pa eno skupino otrok, da se bojo borili proti Alien Invaders, ko bojo prišli. In oni delajo te simulacije in vedno težje so in se trudijo in potem na koncu se izkaže, da to ni bila simulacija, oni so dejansko upravljali vojsko, ker so bili strenirani za to od otroštva in po 5 letih ali koliko intenzivnega treninga na pač te tabulni rasi, so oni se spopadli z alieni in iztrebili. Ja, in še to, oni niso ubranili napada, oni so vodili invazijo in so iztrebili celo pač ljudstvo. Meni je stvar mi je zelo všeč, ampak meni je to čisti rip-off Voyager, ne Star Trek Voyager dela Nemesis, ki je popolnoma ista premisa, s tem, da pač tam smo koncentrirani na Čakoteja, ki je takoj na začetku dela potisnen v neko bitko in ne veš, kaj se mu dogaja, šele na koncu ga rešijo, ne. Imam pa, lahko pa Netflixu oziroma, Black Mirror producentom prodam nadaljevanje tega dela, ne? Ker tudi Voyager je deloma naredil nadaljevanje tega Nemesisa, ne direktno, ukvarja se pa z temo travme, ki jo pusti takšno opustošenje, etično čiščenje pa tak naprej. Skratka, pozabil sem, kak je naslov tega dela, ampak iz neke misije se vrnejo pač 4 člani posadke od Voyagerja in začnejo dobivati posttraumatske sindrome, nekaj se spominjajo, na kar naenkrat celotna posadka Voyagerja začne dobivati spomine nekega etičnega čiščenja. Ne? In pridejo do nekega planeta, kjer vidijo pokvarjen obelisk, ki v vesolje sprošča tele frekvence, da jim obuja te spomine, ampak zgodba je o tem, da pač oni so se na tem planetu iztrebili zaradi te grozovite vojne in so želeli opozoriti druge, ki mimo idoče, ki grejo mimo, prosim, ne ponoviti istih napak. In sicer grozno, kaj jim naredijo, da so pač oni te travme doživljajo, ampak pač in pol imajo potem tudi moralno debato, ne bo povedal, kako se zaključi, ampak imajo debato o kiniti ta obelisk, zato ker je grozno, kaj so nam nalili. Po drugi strani pa fucking shit, to nas nekaj naučijo, ne? Veš, tako da producenti lahko nadaljujete, ne? Lahko še ta rip-off naredi. Jaz sem hotel omeniti še Archangel, ker sem dosti razmišljal, da bi ga vzel, ker je v bistvu zato, da starši lahko nadzorujejo otroka, totalno, res vse vidijo, kaj on dela, mu tudi brišejo neke besede, da jih ne slišijo kletvico drugih, take stvari. In tle pač je meni ful dobro, ker je to tako imenovano helikoptersko starševstvo, postavljeno vprašanje, ali je boljš, da ima tvoj otrok neko možnost, da se mu nekaj slabega zgodi in je svoboden relativno, ali pa ga je totalno zapret in ga v bistvu s tem totalno poškoduješ, ker nima nekih izkušenj, ki bi jih lahko. Pa Nosedive je tudi ena taka, ker v bistvu cela družba temelji, v bistvu, ko neke kaste ima na nek kastni sistem, ki temelji na tem, koliko lajkov imaš od influencerjev, pa take stvari. In da ta se mi je bil pač dopazil, kar se zdaj na Kitajskem. Celo uresničilo. Tudi kasneje bomo še to, kaj gledamo, Orville, jaz gledam, oni so imeli en del, ki je prav... Vse lahko tudi je prav bil na tem, to je v prvi sezoni še bilo, pridejo na nek planet, kjer je celotna civilizacija temelji na tem, pač kaj glasuješ. In oni, ki so opazovalci tam, eni njihovi, ne vem, nekoga butne pomotoma na avtobusu, to se posname na video, full dislike njegov video, pol ga pa lobotomizirajo. Čudovito. Ker pač se stvari stopnjujejo zelo hitro. Zelo to pokaže. No, skratka, zdaj mislim, da smo itak zaključili za Črnim špeglom. Jaz mislim, da kdorkoli je nas zdaj poslušal, mislim, da je ugotovo, da je to res super serija, tako da če do zdaj ni poznal, pejte gledati, to res antologijske epizode, vsaka je zase in to res lahko konzumiraš. To je tak zelo sodoben science fiction, ki je blizu nam, mislim, nekaj oddaljenega. Ne, to je res nekaj, kar je lahko za vogalom, in uporablja tehnologije, ki so že zdaj dokaj, ali so totalno razvite in možne. Priporočamo, da kar začneš z prvim delom, torej National Anthem, pa ne mu nič povedali. Sam pejte gledati. Naj pa bi prišla zdaj 5. sezona, po filmu. Tudi jo malo že nekaj napovedujejo, tako da bomo videli. Mislim, 4. sezono so napovedali 2 tedna prednje vam prišla. Tako da imate vse na Netflixu, in pejte gledati. Skratka,
naredimo še pred outrom en krok, kaj gledamo, kaj beremo, kaj poslušamo. Igor, ti si zdaj omenil Orwell. Orwell, ja, glih je začela konc leta druga sezona. To je Star Trek rip-off, katere avtor je Seth MacFarlane, ki je pač najbolj znan po risankah Family Guy, pa American Dad, pa po filmih Ted. Pa Kozmosu, moramo Kozmosu. Pa Kozmosu, ne, Kozmos je pa... Z Neilom deGrasse Tysonom. Z Neilom deGrasse Tysonom. To je tudi Seth MacFarlane. Ja, on je to produciral. Ja. Okay. He's that good. Ne, on je dejansko spoznal, on je nerd, ne, kar tudi pove v Million Ways to Die in the West. In on je spoznal Neila deGrasse Tysona, pa je rekel, da če bi ga kaj zanimalo delati, pa je rekel, da bi rad nadgradil Kozmos, ne? Pa je rekel, I may be in a position to help you with that. In Seth MacFarlane je noro bogat, pa ful ima vpliva pri Foxu, zato ker te risanke so prinesle Foxu noro denarja. In Fox je tudi lastnik National Geographica, tako da pol to ni bil problem budžeta. Ja, ne, Kozmos je super. Ja, Kozmos je super. Drugač, on je toliko noro bogat, pa toliko nerd, da ima IMAX kino doma. Wow. Ja. Seth, povab me, pizna. Skratka, Orwell je pa serija, ki je dobro omaž Star Treku. Humor je zelo pristen, dost manj na prvo žogo, dost manj neumen kot v Family Guyju. V glavnem pa se gre za to, da proba vzeti neke dileme, podobno kot Black Mirror, ampak jih samo predstaviti, ne bo zdaj sploh iskal, kaj bi lahko bila skrajna posledica, kaj bi lahko bilo optimalna rešitev ali karkoli, ampak samo predstaviti neke probleme, ki jih prinaša razvoj tehnologije. No, super, jaz sem začel z Lucerjem, a ne, to je zdaj na BBC-u, BBC One. Pa HBO? Pa na HBO-ju, ja, serijo, pogledal sem sicer sam še prvi del, pa ne bi zdaj kaj dost o njem govoril, pač on je še zmer, Idris Elba še zmer tako, kaj je, še zmer kar zajeban tip. Še vedno najbolj seksi moški. Še vedno najbolj seksi moški ever. In pa primer enkrat zgleda tudi zanimiv, me pa zanima, no, kako se bo to razpletlo dalje, ker se vrača tudi Alice, ki pač valjda vsem najljubši lik v tej seriji. In pa naj bi bil to zdaj, češ da res zadnja sezona tega. Pač mene je v prejšnjih že malo skrbel, ker pač res so to šli malo v absurd, ne, koliko stvari je že ta Luther naredil, pa mu vseeno ne vzamejo ne značke, ne orožja, ne nič, in je že malo sumljiv, no, mislim vseeno, pretepati osumljence, ne vem, izsiljevati, biti obtožen umora, ne vem kolikrat, prikrivati neke informacije, ok, zdaj pa malo se pomirimo, tako da jaz ne vem, kakšen bo konec, no to me zdaj res zanima, se bo končal tako, da se bo zaključilo, ne. Sem pa zdaj par delov, imam pa še House of Cards, no to tudi bom v naslednji epizodi mogoče bolj natančno poročal o tem, ampak zaenkrat jaz moram reči, da zadnja sezona zelo niha, no. Od tega, da so mi eni deli delov zelo všeč, do tega, da je totalno konfuzno, ker imajo vsi neke svoje motive, enih stvari se ne spomniš več dobro, Doug ne veš, za koga točno dela, kaj točno bi rad, in jaz upam, da se bo to na koncu nekako razpletlo tako, da bo zadovoljujoče, ampak malo me skrbi, no, glede te klečike, da House of Cards tega nikoli ni znal posebej dobro, pa res je spet tudi tu je to že za lase privlečeno, kaj lahko nek politik vse naredi, ne da bi ga dobili pri tem pač z rokami v reči oziroma vse skupaj, no. Ampak zgleda, da ga bojo počasno. Jo bojo, no, zdaj. Ja. Kdo še tega ne ve. Ja. Drugač Claire Underwood je pa itak meni zmerila boljša od Franka. No. Tle zdaj res, tu se tudi kaže, pač koliko bi lahko oni, če bi se nekje na sredi že odločili, takrat, ko so imeli to šanso, da bi ona šla v spredje in on v zadje, koliko bi to lahko bilo dost boljše. No. Ja. Tako da. Ja, zamudili so ta vlak, ne, mislim, Kevin Spacey je takrat bil še vedno producent, ne, pa mogoče preč. Zdaj pa se je z tega vlaka kar sam vrgel. Ja. Čeprav očitno želi priti nazaj, sodeč po onem kratkem YouTube videu, ne. Tako da ja. Ja, res disturbing. Ostalo pa, mislim, zdaj sledite nas na Twitterju in Facebooku in tja mečemo pač tako imenovane prikolice, kar je pač iz nekih žokera. Sem pa zelo vesel, ker sem se spomnil rajce. Ja, to moram napisati na, razvezan jezik, sem se odločil, da bom še to upisal. Ja, skratka, tja vam dajemo za vse, kar se bo letos 2019 še dogajalo, tako da spremljajte nas tam.
Še kdo hotel kaj reči? Kaj bomo naslednjič delali, smo že kaj rekli? Ja, za naslednjič, čez 2 tedna, ne bi vzeli The Expanse. The Expanse. Tako. Imamo v svoje. Ja, jaz sem to že zapisal, tako da vabljeni k poslušanju, imeli bomo najbrž tudi gosta, zdaj se nekaj še dogovarjamo, tako da bodite pripravljeni, se pravi čez 2 tedna. Ja. A je to, lahko začnem outro? Igor, še spodaj najdete še Down there, tako. Dve zadevi. Eno je moj video esej, ki sem ga naredil za ekran pred dobrim letom in v katerem omenjam ujetost v virtualnih svetovih in tudi Callister in San Junipero, pa Black Mirror še je bil tudi v glavah. Tako da bomo linkali še ta podcast. Pot pa jih dajmo. Kjer so se bolj ukvarjali z temi zgodnimi in kako so bili šokirani, ker niso toliko sci-fi friki in so jim bili ti koncepti čist nekaj novega. Ja, res reveži. Ok, zdaj še moram enkrat niče parafrazirati. Ko pogledaš v zapiske, te Igor Harp nazaj pogleda. Skratka, ljudje in ljudine, to je bila že naša 13. epizoda, če je bila srečna ali nesrečna, presodite sami. Pogovarjali smo se o kar mračni prihodnosti, ki nas čaka za vogalom, oziroma o seriji in filmu Črni špegu. Poslušali ste torej podcast po imenu Obot, podcast za serije, filme in risanke vseh žanrov, od F do Z, ki ga gosti mreža Aparatus. Z vami smo bili Mito, pa sem videl marsikaj Gegič. Igor, ful imaš probleme, ker nisi rasist. In Aljoša, jaz nisem prišel do tega, hvalamo. Tokratno epizodo smo spet posneli v Kinu Bežigrad, ki se mu zelo zahvaljujemo za prijetno gostoljubje. Kot bi rekel Anže, kje se vaju najde na internetih in seveda, kje se vaju da v naslednjih tednih, dnevih ujeti še kje druge, slučajno. Igor? Pišem za vikend. Tako da kupujte v petkih delo, pa spletna stran in YouTube kanal gledal bom. Gledal bom, tako. Mito? Sorry, jaz ne morem. Sam vem, skratka, Budamit oziroma Budino meso. Surovo, prosim. Na Twitterju in Instagramu, medtem ko na Facebooku pa na drugih spletnih forah sem dobri stari Mito Gegič. Imam spletno stran z mojim slikarskim delom mitogegic.carbomate.com. Lahko me pa ujamete, čak to zdaj pride sredi januarja ven. A kdaj pride? Ne, naslednji teden. Ok, pa bom že kar zdaj pičal v Moderni galeriji 31. januarja. Je skupinska razstava Častne dolžnosti, če se ne motim, ne. Skratka, ena slovenska razstava je, pozval sem naslov. Pridite pogledati, jaz bom to. Da se še bomo imeli pred tem še. Ja, boš lahko povedal. Bom lahko naslov smo povedal naslov, pa kje, pa kak, pa kdaj bo otvoritev, pa kaj bo še oblečeno, da te ljudje najdejo. Da te najdejo, Skratka, mene najde kot Al Harlamov na Twitterju, povsod druge sem kar Aljoša Harlamov, imam tudi svoj blog, repozitorij svojih starih tekstov, kolumnističnih večinoma. Če vam je bilo všeč, kar ste slišali, šerajte, lajkajte naš podcast, naročite se nam preko vašega najljubšega appa oziroma ponudnika podcastov, glede na nedavne zaplete, z nekaterimi drugimi mi priporočamo Castbox, ne vem kaj je na Appleu. Podcast. Apple itak ima svoje totalitarne režime. Dajte nam še kakšno ceno na iTunesih, prvo smo dobili, lahko pa greste prvo pogledat. Podprite platformo Aparatus z odličnim izborom podcastov za vsakega. In če se boste v naslednjih dneh znašli pred dilemo A, ali se družiti z vašimi bližnjimi, B, ali iti v službo, ali C, poslušati naš podcast, izberite seveda B in z nekaj plače podprite Aparatus. Tu sploh ni o tem za razmišljati. Na Twitterju nas najdete kot @podcastobot, po novem smo tudi na Facebooku kot podcast z K-jem, obot brez pikic vmes, ker jih Facebook ni dovolil.
in tja lahko tudi usmerjate, se pravi, tako na Twitter kot na Facebook, vprašanja, pripombe, komentarje, teorije zarote o tem, kako vas nadzoruje vlada, pritožbe, predloge, kaj bi za vas pogledali naslednjič. Mi pa tja objavljamo, kot sem že rekel, prikolice in rajcere. Slišimo se spet čez 2 tedna, ko se bomo za vas pogovarjali o seriji in knjigah The Expanse. Končno bo sta prišla na svoje.